Naš gost. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci, drage poslušalke. Začenjamo z oddajo Naš gost. Tokrat bo naša gostja sestra Metka Tušar, ki se je rodila v Šempetru pri Novi Gorici. Otroštvo pa preživela v Šebreljah sredi idrijsko-cerkljanskega hribovja. Kot 19-letna je vstopila k usmiljenkam in kot medicinska sestra delala v različnih bolnišnicah po Sloveniji. Trenutno je zaposlena v domu starejših, domu Svete Katarine v Mengšu, kot glavna medicinska sestra. V oddaji jo bomo gostili tudi kot pesnico. Lani je izdala pesniško zbirko Svobodni, Utrinki, 3 leta prej pa pesmi in pravljice Ti boš povedal. V pogovoru tudi o njeni preizkušnji, možganskem mraku in spoznanjih, ki jih je bolezen prinesla v njeno življenje. V času po zdravljenju je prepisala celotno novo zavezo Svetega pisma, Markov evangelij pa še s kaligrafsko pisavo. Navdih in odmik išče v naravi, ki jo rada tudi fotografira, fotografije pa je umestila tudi v svoji pesniški zbirki. Prisluhnite njenim življenjskim uvidom in občutku Božje bližine. Pogovoru s sestro Metko Tušar boste lahko prisluhnili po naslednji skladbi. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Podprite nas s svojo oceno. Hvala. Spoštovani poslušalci, drage poslušalke, v tokratni oddaji Naš gost gostimo sestro, usmiljenko Metko Tušar. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, vi pa še vsi poslušalci Radia Ognjišče. Sestra Metka, prav na dan, ko bo najin pogovor objavljen, v Mengšu poteka birmanska slovesnost. Vi ste ena od birmanskih animatork in zanima me, kakšna je za vas ta izkušnja animatorstva, ta izkušnja dela z mladimi. Ja, delo z mladimi je mene zmeraj nekako veselilo, ampak nikoli nisem bila, da bi bilo to moje prvo poslanstvo, ne. Jaz sem medicinska sestra po poklicu in sem pač delala v po bolnicah, ampak kolikor mi je le dopuščal čas in energija, sem se zelo rada ukvarjala tudi z mladimi, predvsem z mladimi animatorji Aninega sklada, skavti, pevskimi zbori, na oratorijih, ampak to je bilo nekako z njihove strani na prostovoljni bazi, ne. Zdaj to leto sem pa nekako so me povabili, da bi imela tudi eno skupino, birmansko skupino. To mi je bil pa večji izziv, prvič zato, ker zdaj že skoraj 15 let nisem bila, kar delam v Mengšu, nisem bila več v stiku z mladimi, tako neposredno, tako da mi je bil to pravzaprav izziv, kako bom to speljala. In malo me skrbelo, kako bom stik vzpostavila z njimi, ker zdaj so že toliko drugačna mladina, kot smo bili mi takrat, ali pa ko so bili še tisti, ko sem z njimi prej delala. Ampak se mi zdi, da smo se pol kar ujeli. Zelo smo delali na Svetem pismu, take stvari, takešne igrice, kvize, pa iskanje. Dekleta so se tudi naučila poiskati odlomek v Svetem pismu, če so dobile recimo to številko, poglavja pa vrstice. Tako da je bilo, da smo se kar nekaj naučili. In boste nadaljevali to svojo kariero animatorke? Ja, to pa še ne vem. To pa še ne vem. V Mengšu je pravzaprav na 2 leti Birma, tako da zdaj bom mogoče imela 1 leto malo predaha, da se še malo naučim kakšnih stvari tudi sama, da poglobim kakšne stvari, predvsem tele animacije, dela z mladimi, pa take stvari. No, sicer pa bi rada najin pogovor nadaljevala z vašo poklicanostjo, torej ste redovnica in medicinska sestra, kot ste omenili, pa me zanima, kdaj ste začutili ta klic za redovništvo? Že zelo zgodaj. Prvič sem to začutila tako zelo jasno v 1. letniku srednje šole. Spomnim se, kako sem sedela v
prvi klopi v cerkvi pred stranskim oltarjem Rožnovenske Marije in mislim, da je bilo po obhajilu in sem tako v sebi tako začutila, nam rekla zaslišala, ampak začutila vprašanje, kaj pa, če bi ti šla k sestram? Jaz sem bila najprej čist frapirana, kako kar naenkrat to vprašanje, pa sem gladko odbila, da ne, da to ni za mene, a ne. In v bistvu potem nisem več niti razmišljala o tem, živela sem pač tako običajno najstniško življenje, a ne. In potem drugič se je pa to vprašanje, ki pa ni bilo tako direktno več, a ne, pojavilo pa na začetku 4. letnika. Tokrat pa bolj tako v obliki enega hrepenenja po Bogu, pa po tem večnem, pa presežnem, pa po tej dobroti, ljubezni, a ne. Prav to hrepenenje, ki me je potem kar spremljalo, in potem sem nekako potem kmalu se odločila, da takrat sem tudi nekako se začela spoznavati z enim fantom in sem vedela, da moram zdaj se odločiti ali za eno ali za drugo, ne. In potem je pač prevagalo to, da sem se odločila za redovništvo. No, danes je odločitev za redovništvo in duhovništvo kar radikalna odločitev. Je bilo vam težko sprejeti to odločitev? Kako se spominjate tistih trenutkov odločanja? Ja, jaz sem, mislim, da me je Bog že vzgajal v to smer. Zelo rada sem brala celo srednjo šolo, se spomnim, da sem brala življenjepise svetnikov ali pa kakšne romane o takih zgodbah, a ne, svetopisemskih. Tako da mi je bilo to zmeraj fascinantno, kako lahko nekdo vse pusti in gre za Bogom v take poklice, a ne, recimo ali misijone ali recimo teli pridigarski, a ne, ko so bili v srednjem veku. Tako, in mi je bilo to tako fascinantno, kako je to mogoče. No, pol se mi zdi, da sem se pa nekega jutra zbudila in mi je bilo jasno, da bom šla v to. Se pravi, na začetku 4. letnika srednje šole se je to zgodilo. To je zdaj že kar nekaj desetletij od takrat. Je težko vztrajati pri tej odločitvi? Ne, ni. Jaz se spomnim takrat, a ne, to je bilo v 4. letniku, pa smo imeli na koncu še maturantski ples in se spomnim, da sem takrat na tistem plesu se ful zaljubila v enega fanta, ki nas je bolj spremljal do internata in me je pol na koncu vprašal, če lahko še pride, pa sem jaz pol rekla, da ne, ker sem videla, ker če bom rekla ja, pol je z mojim redovništvom konc, ne. No, v glavnem, ampak potem kasneje, mislim, tako mi je prišlo pa na misel, pa sej to ljubezen, ta občutek, pa to srečo mi lahko da Bog še v večji meri. In sem to nekako res verjela in potem se je res to tudi zgodilo, a ne. Tako da mislim, da je bil Bog vse skozi z mano in me vodil preko vseh teh normalnih zadev, a ne, življenja, kar ga človek živi, a ne, ki ga človek živi. Kaj se vam zdi najlepše pri vašem poslanstvu in kaj najtežje? Najlepše se mi zdi prav ta navezanost na Boga, pa zaupanje v Boga. Ko vidiš, da se pravzaprav vse stvari tako lepo poklopijo. Kaj pa najtežje? Najtežje se meni pravzaprav zdelo to, ko sem opazila, da pride do kakšnih trenj, recimo med sestrami v skupnosti, a ne. Takrat, ko sem jaz prišla, a ne, k sestram, sem delala pač kot civilna še pripravništvo na bolnici in se spomnim, da mi je bilo v tisti skupnosti strašansko lepo. In potem, ko smo pred noviciatom imeli možnost, da gremo za 10 dni domov, jaz sem bila še v Beogradu, a ne, sem bila ta zadnja, ki sem še šla dol, ne, pol so se pa že preselile sestre gor v Sloveniji, ker to je bilo leta tam 90, a ne, 91. Sem bila dol in ko so nam rekli, da lahko gremo za 10 dni domov, sem je šla 5 dni domov, 5 dni pa v to skupnost. Tako da res sem se tam dobro počutila. So bile kakšne krize, a ne, ali pa tele duhovne suhote, ali pa take stvari, a ne, ali pa kakšne težave tudi, recimo
v odnosih, a ne, in tako, ali pa zdaj na koncu zdravstvene težave. Ampak nekako sem vedno imela tisto zaupanje, da me je Bog poklical, da se nisem jaz to sama zmislila, ne, in da če je njegova volja, me bo že pripeljal do tam, kjer me hoče imeti. Nekako sem pa vedno imela ta občutek, da sem tam, kjer me hoče imeti Bog. In to mi je tudi vedno dajalo pogum. No, sicer ste po poklicu medicinska sestra, zdaj ste zaposleni v domu Svete Katarine v Mengšu, domu starejših. To je tudi eden od poklicov služenja drugim. Je odločitev za ta poklic na nek način sovpadala tudi s klicem za redovništvo? Ko sem se jaz odločala, ne, vem, da sem v prvem letniku sem hodila na tekstilno šolo. In potem sem se prepisala v drugi letnik na zdravstveno šolo, ker sem si želela biti, da bi nekako pomagala drugim, ne, da bi kaj dobrega lahko naredila. No, v vojnem poklicu bi tudi verjetno, ne, ampak to sem imela takrat ob vseh tistih knjigah, ne, pred očmi, da bi rada šla v misijo, ne. V te dežele se tako spomnim, ko sem brala to knjigo od Friderika Baragea, ne, kako je delal tam med Indijanci, in sem si želela, da bi jaz tudi nekam tako, kamorkoli že, a ne, odšla takrat, ja. In to je tudi v bistvu vplivalo na to, da sem se prepisala na zdravstveno šolo in pač tudi uspešno končala. Potem se je pa začela poklicna pot. Pa ta želja po misijonih še živi v vas? Se pojavi tu pa tam še, ja. Ker to imam pač, se mi zdi kot en dolg še, ki ga nisem izpolnila, ampak zdaj pač leta prihajajo, zdravstveno stanje se slabša. V bistvu sem zmeraj potem imela, pa tudi drugi so mi govorili, ne, da je tudi tukaj dovolj dela, ne, da že v bistvu hodijo iz drugih dežel misijonskih sem delovati, ne. Tako da se mi zdi, da je tudi tle velika potreba. Tako. In se vam je na tak nenavaden način pravzaprav potem želja tudi izpolnila? Tako, ja. Tako. No, delate s starejšimi, je to področje, kjer se počutite najbolj domače? Ja, trenutno, ja, zdaj sem že, v bistvu predno, ko sem prišla v dom Svete Katarine, sem pravzaprav delala po bolnicah, ne. Vedno sem bila v bolnici v Ljubljani, v Mariboru, v Slovenj Gradcu, in mi je bilo to potem čisto novo v domu delati, ne. Ampak hvala Bogu sem rekla, da sem imela toliko izkušnji iz bolnic, ne, ker pri nas je majhen dom, ne, in se z nekaterimi diagnozami in stvarmi redkeje srečuješ, ne, in če ne bi imela tega predznanja iz bolnice, bi verjetno težko to vodila. Drugače, ja, zdaj sem pa zdi, da sem strašno rada med temi starejšimi ljudmi, ker to so res prave zakladnice življenja, ne. Vedno imam, recimo, pred očmi, ne, če je kakšen tako betežen ali pa dementen, kaj je bil prej v življenju, kaj vse je počel, recimo, en zdravnik, ne, ko ne ve za sebe, ne, pa je bil tako dober pediater, recimo, ali pa drugi tudi, ne, tako da kakšne zgodbe se skrivajo za temi nemočnimi ljudmi, ne, in prav to me pol navda z enim spoštovanjem do teh ljudi, ne, in želim, da bi jih vsi spoštovali, ne, pa imeli radi, ker to niso pomanjšani oziroma otroci, ne, ki bi jih bilo treba vzgajati, ampak so ljudje, ki imajo eno zgodbo že za sabo in ne gre za to, da bi jih morali popravljati, ne, ampak se moramo mi spustiti k njim. Pač tisto že moramo gledati, ne, da ne pride do kakšnih neljubih situacij, recimo ali padcev ali pa karkoli, zlomov pa to, ne. Ampak ja, pa da jih tudi razumeš, ne, recimo, ker stari ljudje ne bojo agresivni, razen če se počutijo, ne, ogroženi, ne. In to pa hitro lahko, ne, da dobijo občutek, da ga ne razumeš, in to že lahko sproži agresijo, ne. Veliko se lahko naučiš od njih. Posebno tudi potrpežljivosti, ne. Do njih pa do sebe tudi. Da tudi ne narediš vedno tisto najboljše, ne. Se tako spomnim enega gospoda, ko je stal tam pri oknu, dementen, bil je slabo pokreten,
ampak ne vem, kako je prišel do tistega prostora, ne, pa da je stal tam pri oknu. In lahko bi ga pač mu rekla, ne, kaj tu dela, ne, zakaj je tukaj, ne. Pa sem stopila do njega, pa sem rekla: "A gledate skozi okno, a je kaj lepo zunaj?" Pa me tako pogleda, pravi: "A mi lahko pomagate?" Ni vedel, kje je in je bil v hudi stiski, a ne, in če bi ga še jaz, na primer, tako malo bolj grobo, a ne, nagovorila, bi verjetno še v hujši stiski bil, ne. Tukaj pa povedal ven tisto, kar ga je mučilo, a ne, da ne ve, kje je in kako naj se reši iz te situacije, ne. Bog ve, kaj je tudi videl zunaj, a ne, ker to so bile pol že tudi halucinacije, ne. Tako. No, obenem se tudi večkrat srečate z umirajočimi, ali vas je tudi to na nek način pripravilo na prav posebno preizkušnjo, ko ste pred dobrimi 4 leti zboleli za možganskim rakom, limfomom? Ja, v bolnici se nisem veliko s tem srečevala, še prej, ne. Tukaj pa kar precej, ne, tako. Ampak jaz zmeraj se mi zdi to privilegij in sreča, da če sem lahko takrat zraven, ko človek umira, ne. Res je to ena milost, se mi zdi. Eni se tako lepo poslovijo, da niti ne veš, kdaj je bil zadnji dih točno. In se pravi, eni želijo, da umrejo sami, a ne, in umrejo takrat, ko ni nobenega zdravnika. Drugi si želijo, da so vsi okrog njih, da pridejo vsi svojci in jih počakajo in šele takrat, recimo, ko so vsi tam, odidejo, se poslovijo. Tisti, ko imajo urejene odnose doma, a ne, in urejene stvari, ki jih hočejo zapustiti, a ne, tisti ponavadi zelo lahko umrejo. Kaj pomeni to, da lahko umrejo? Da se ne mučijo na koncu, pa da nimajo tistih stisk dihalnih ali pa kakorkoli že. In da takrat, ko pride njihov čas, da lahko umrejo, ne. Ker recimo tisti, če so recimo svojci ali pa otroci tako navezani na njih in jih ne spustijo, tudi se mučijo pol, a ne morejo tako hitro. Ko prije njihov čas, a ne. Morajo spokoj. Ja. Oditi. Tako da se spomnim ene smrti, pa nisem bila tisti dan v službi, ampak ker živim v neposredni bližini, mi je tako po kosilu prišlo na misel, kako je ta gospa, ne. V bistvu ni imela nekih sorodnikov in ni bila prej niti verna, pol je sprejela zakramente na koncu in me je večkrat vprašala, kako je takrat, ko človek umira, ne. In jaz sem potem tisti dan, to mi je prišlo na misel in sem šla do nje. In sem videla, da je pač že, pa ni se mi niti zdelo, da bo mogoče že kar umrla, ne. In jaz sem bila zraven nje in sem jo držala za roko, malo sem še kakšno stvar vprašala, ampak ni mogla nič odgovoriti. Po pač ko čez par minut ali pa čez, ne vem, kar nekaj časa je bilo, in pa rečem, zdaj pa lahko odidete. In je umrla. In je šla. To očitno takrat tisti trenutek Bog da, ne, ker se ne moreš to naprej nekaj se učiti ali pa planirati ali pa tako. No, in ob svoji bolezni ste tudi vi že pravzaprav zrli smrti v oči, kaj ne? Ja, dvakrat zelo konkretno. Sicer bolj zaradi komplikacij, a ne, bolezni kot take. Ja. Kako ste to doživljali? Enkrat je bilo, ko so mi po operaciji, par dni po operaciji, so mi naredili še CT pljuč pa trebuha, da videl, če bi se slučajno rak še kam razširil. In potem so odkrili, da imam na pljučih več žil že skoraj čisto zamašenih. In so takoj začeli prileteli pa gledali, kak sem pa kaj. Pa jaz nisem bila nič prizadeta takrat, a ne. In so mi pol takoj začeli topiti strdke. Ampak tisto noč prej, kot sem pač zvedela to, sem pa čutila, kot da hodim po robu prepada, po robu smrti. Prav točno to sem čutila. In verjetno potem, ko pravijo, ne, da človek čuti, kdaj se poslavlja, ne.
In mi je bilo to res tako fascinantno. No, in potem so mi še rekli na oddelku, vas pa tam gor res nekdo čuva. Ker to so pač tako odkrili, se lahko, če ne bi, potem bi verjetno nekega dne padla dol, in bi Bog ve, kako bilo. No, ja. Ta drugič je bilo pa, ko sem imela hudo covidno pljučnico, da so sam še čakali, da me dajo na aparate. Pa sem tudi takrat, cel teden sem imela visoko vročino, vsako noč mi je narasla, da sem bila čisto prepotena. In vem, da sem po enem tednu rekla, Jezusu sem rekla, veš kaj, jaz ne morem več. In potem sem nekako začutila v sebi odgovor, koliko ti zmoriš, o tem pa ne odločaš ti, odločam jaz. In pol res tista noč nisem več dobila vročine in pol je šlo pa tako hitro na boljše, da so se tudi sam čudili, kako je to možno. Tako. Ja, neverjetno, kakšno pričevanje. Ja. Recimo pol, ko so se razvila ta vprašanja glede evtanazije pa vse to, jaz si mislim, kako bojo ti ljudje prikrajšani, ker ne bojo vedeli, kaj lahko se sploh naučijo iz trpljenja ven, Saj ne gre za to, da bi zdaj iskali trpljenje ali pa da ga ne bi se skušali izogniti ali pa zmanjšati ali kakorkoli, sploh ne to. Ampak recimo takrat, ko pa pride kaj takega, kar ne moreš spremeniti, in da takrat to sprejmeš, imaš pa velik blagoslov. Jaz tako vidim, da pravzaprav brez te bolezni, brez tega raka, ki sem mu dala kar ime gospod limfom, zdaj tudi pišem spomine na vse to, ker so mi vedno na začetku govorili, daj se moraš boriti proti raku, pa proti bolezni. Jaz sem si pa pol rekla, če se borim, sem lahko vedno tudi poraženka. Če pa sprejmem, pa ne morem biti nikoli poraženka, ker bo vse, kar se bo zgodilo, bo dobro, bo prav. Tako da sem potem se prav malo časih pogovarjala s tem gospodom limfomom, zakaj je prišel, zakaj me je obiskal, kaj mi hoče povedati, kaj bi lahko izboljšam, in res je bil to en tak milostni čas, res je bil to. Kaj ste slišali v odgovorih, ko ste spraševali ta vprašanja? Ja, en odgovor je bil, ta bolezen ni zaradi tebe. Nisem ga razumela, pa še zdaj ga ne razumem čisto najboljš, ampak glede na to, koliko se mi odvija teh pričevanj, mislim, da je to. Nisem nikoli mislila na to pred boleznijo, za noben denar, da bi šla na radio ali na televizijo ali pa kamorkoli na kakšen intervju. Zdaj se mi pa to redno dogaja, da me povabijo, ne vem. Ja, hočem reči tudi to, da zdaj me smrti sploh ni več strah. Ker vidim, da kadar je trpljenje res veliko, pa resnično, ne tisto, da si namišljaš rad kakšnih svojih hip ali pa pričakovanj nerealnih, pa misliš, da za to trpiš, ampak res, ko je trpljenje res tisto pristno, se mi takrat Bog pomaga, takrat Bog stopi zraven. Jaz takoj, ko sem izvedela za diagnozo, sem se nekako kar pogreznila v eno, ne vem, v eno božjo navzočnost. Vse okrog mene se mi zdi, da je bilo Bog. In v bistvu, nisem potem nič žalovala oziroma pol na koncu, ko sem ugotovila, da ne bom umrla, sem bila kar malo razočarana. Zato sem se želela, da bi šla k Bogu. Ampak pol pa, ko sem videla, kaj hoče še Bog vse po meni narediti, sem pa sprejela to, in sem pravzaprav zdaj hvaležna in vesela. Ja, tudi mi, da ste ostali na tej strani. Med drugim ste izdali tudi 2 pesniški zbirki. Kot vem, ste eno pravzaprav pripravljali še pred boleznijo, izdali pa jo potem po bolezni. Ti boš povedal, in še lani je šla Svobodni utrinki. Kako bi ju predstavili poslušalcem? Kako so nastale te pesmi? Ja, v prvi zbirki ki je nastajala nekako leto pa pol pred boleznijo, sem potem začela razmišljati, da je bila to verjetno priprava na bolezen. V teh pesmih sem nekako povzela svoje življenje. Zadnja stvar, ki sem jo pisala, je bila Sonetni venec,
ob 10-letnici doma Svete Katarine. In sem nekako čutila, da mogoče bom odšla, ne. In prav tisto, kot da hočem eno poroko duhovno jim dati, ne. In ko sem jaz napisala in oddala, takrat je potem išlo v našem tem glasilu letnem, ko vsako leto izdamo, sem čez 10 dni že bila v bolnici. Tako da sem vedela, da je zdaj to zaključeno, ne. Ampak najbrž brez te bolezni vprašanje, če bi jaz to sploh izdala. Kot da vam je bolezen dala en pogum. Ja, ker sem se čudila, ne, mislim, odkot meni to, da lahko pišem take pesmi, ne, ker so v glavnem nastajale v večerni tišini v kapeli, so pa not motivi zelo iz narave, takrat pred boleznijo, oziroma predvsem v gorje sem rada hodila, takrat pred boleznijo pravzaprav po 2000 ni bilo nobenega cilja, je bilo vse višje. Tako da so tudi motivi, ne, v pesmih samih v bistvu povezani z doživetji, ki sem jih imela v naravi, pa pol tudi povezava z vsakdanjim življenjem ali pa s kakšnimi vrednotami ali kakorkoli že. Ta druga knjiga Svobodni, to so pa krajši utrinki, haikuji, so pa začeli nastajati potem, ko je bila že zdravljenje, tole ožje zdravljenje, ne, zaključeno. In tudi, ko je že prva knjiga izšla, ne, sem pa začela take krajše stvari pisati, ne, tako recimo tudi o naravi, o življenju, o odnosih, o družbi, o cerkvi, o Svetem pismu, o Mariji, pa tudi o Bogu je na koncu neki misli. Tako da ja. Se pravim, zdaj po bolezni ne morem več tako visoko, grem nižje, največkrat samo na Mengeški hrib, kaj več pa sicer sem leta 2024 z vso trmo in odločnostjo nekako prilezla do Kredarice, ampak jaz sem videla, da je bilo to čisto preveč naporno, tako da zdaj sem se pa malo ustavila, no, ampak še vedno upam, da bom še enkrat prišla na Triglav. Ob dodatku v spremni besedi beremo take navdušujoče odzive bralcev, Ja. vaše pesniške zbirke. Kaj pa ustvarjanje pesmi prinaša vam? Pravzaprav sem zelo hvaležna, vedno sem čutila, da to ni moje, da mi je to Bog dal, in sem tudi včasih vprašala, kako to, a ne, se pravi, na tak način mislim, da sem se lahko izrazila, ker jaz sem bila prej zelo tako zaprta vase, a ne, in molčeča, tiha, sramežljiva in se nisem upala kaj dosti komentirati, nobene stvari, ne. Tu se mi pa zdi, da sem potem lahko na en tak primeren oziroma spoštljiv, na lep način, a ne, izrazila tisto, kar je v meni bilo, a ne. Tako da sem zelo hvaležna za te pesmi. Ko sem čutila, ne, da bi začela pisati, ampak še ni bilo, sem se spraševala, kakšne pesmi naj pišem, a ne. In mi ni bilo, a ne, da bi ne vem kaj mešala po kakšnih čustvih ali pa neki žalosti ali pa neki pomanjkanju, a ne. Ampak sem si želela, da bi bilo to res nekaj tako navdihujočega, sproščenega, lepega, pozitivnega, a ne. In ko je nastala prva pesem, v bistvu sem v prvi pesmi napisala, kakšne pesmi želim pisati, a ne. In potem se mi zdi, da se je potem kar ulil plaz, ker prej sploh nisem vedela, kako naj se lotim. Čutila sem, da bi morala nekaj dati ven, ampak kako, a ne. In potem se je pa kar vsul ta plaz v tistem letu in pol pred boleznijo in je to kar šlo. In sem potem tudi zelo vesela bila, recimo odzivov, ko je kdo rekel, a ne, kot da bi bral sam sebe, ali pa čisto sem se našla, ali pa v tej pesmi sem se našla, ali pa tako vidim, da to ni samo to, da bi recimo sebe propagirala, ampak da je to res nekaj, mogoče vsak človek bolj ali manj doživlja take stvari, a ne, in da lahko v bistvu to pomaga tudi drugim, no. Tega sem pravzaprav vesela. Bi nam prebrali kakšno pesem, sestra Metka? Ja, zdaj, vi ste že to nekaj izbrali, a ne? Kaj je vas nagovorilo, mogoče, ali kaj? Kot želite, ja. Meni je ta res
Ja, mene je ta res navdušila, ampak eno od teh, ki so mi bile všeč. Bom jo pa prebrala tole. Naslov je Stvarstvo. To se spomnim trenutka, ko sem bila doma pri domačih in vem, da sem stala tam na eni potki in sem gledala sončni zahod. Ampak nisem to takrat napisala, ampak sem enkrat kasneje napisala. Naslov je Stvarstvo. Oči mi žarijo v gledanju sončnega zahoda. Med vejami smrek in bukev mi pošilja raznovrstne figure. Vse se topi v objemu svetlobe. Stojim ob potki in vetrič mi s travnatimi bilkami riše svoje misli po mečih. Za mano poči veja in s kotičkom oči opazim srnjačkov beg. Odpodim komarja. Globoko vdihnem in zadržim sapo. Počila bi od moči vtisov, ki se srkavajo vame preko vseh čutil. Živim v objemu stvarstva in stvarnik me ljubi. Prelepa. No, še o fotografiranju, sestra Metka, fotografije so zbrane tudi v vaših pesniških zbirkah. Kako poteka iskanje teh motivov? Pravzaprav motivi najdejo mene. Kjerkoli hodim po poti, če da gledam kaj zanimivega, vzamem telefon iz žepa in poslikam. V tej prvi pesniški zbirki so v bistvu slike iz Visokogorja. Zdaj, v ta drugi so pa bolj nižje dol, ker nisem šla tako visoko več. Ampak se tudi spodaj najdejo zelo zanimivi motivi, recimo kakšnih rožic ali pa kakšnih listov ali pa kakšen suh list na recimo asfaltni podlagi, tako da so kar zanimive stvari. No, sedaj najde tudi tako čisto recimo ob poti, ne? Si ne misliš, da bi tam lahko kaj bilo, ampak je kakšna figura, ne? Recimo zadnjič so bile tako lepe slike ivje na listih, ne? In en list je bil glih tako v obliki srčka nekako narejen in not je bilo ena palčka, ki je glih tako izgledala, kot da je Jezus not v jaslicah, ne? In tako. Ali pa včasih kakšne stvari v obliki križa, ne, ali pa kakorkoli. Ali pa tako. Take stvari me navdušujejo. Ali pa tisto, recimo, kakšna simetričnost listov, ne, ali pa cveta, ali pa tako, kako se to odvija iz popka ven, ne. Tako, res. Pač poslikam, kar vidim, tako mimogrede. Pa imate zdaj že nabor za novo pesniško zbirko ali pa novo zbirko pravljic? V tej prvi knjigi je tudi nekaj pravljic zbranih, pripravljenih. Ne, za naslednjo, zdaj pišem pravzaprav tele spomine na mojo bolezen. Zdaj, koliko bo tam not prišlo slik, ne vem. Kako se bojo pač odločili, kdor bo založnik. Bom videla. Zdaj v tem trenutku pripravljam to. Jaz v bistvu nisem nikoli bila neki pesnika, ne, recimo, da bi tako metala rime ven iz rokava, ne. Pa tudi brala nisem neki pesmi, tako veliko. Tako da pravzaprav to, kar sem jaz sama napisala, je pravzaprav bolj samorastniško, ne. Ampak ja, tudi strokovno so rekli, da so v redu, ne, ja, ne vem. Malo so me pohvalili. No, kar precej so vas pohvalili. In kdor dvomi, naj se kar sam prepriča in prebere to vašo pesniško zbirko, Ti boš povedal. Tale je išla iz založbe Dravje, Svobodni pa pri Celjski Mohorjevi družbi. Tako da, ne vem, mogoče jih imajo še kaj drugače, pa jaz na predstavitvah. Se velja pozanimati. Sicer pa bi z vami rada govorila še o Svetem pismu. Namreč kot način rehabilitacije ste prepisali Novo zavezo, Markov evangelij celo s kaligrafsko pisavo. Zdaj, malo prej ste mi povedali, da ste se Markov evangelij naučili celo na pamet. Pa me zanima, je katera knjiga, pismo, evangelist, torej najbrž Marko, vam je gotovo pri srcu, če ste se ga naučili na pamet, ali pa kakšen prerok, ki vam je še posebej blizu in ga večkrat prebirate, ali vas ob različnih obdobjih, trenutkih nagovarjajo različni svetopisemski odlomki? Ja,
jaz imam nekakšno posebno ljubezen do Svetega pisma. Ne vem čisto točno, kdaj se je to pojavilo, ampak tako mi je bilo zanimivo to raziskovati, in vedno sem si želela, da bi ga enkrat prebrala celega skozi. Pa nisem vedela, kako naj se ga lotim, pa tisto, da bi kar po vrsti brala, mi ni šlo. Tako da sem pa našla potem na spletni strani Svetopisemske družbe en seznam, kako v enem letu prebereš celo Svetopismo, 3 odlomke na dan. In sem bila čisto navdušena nad tem in sem seveda začela brati. In ko sem brala prvič, bi marsikaj nisem razumela, in vse te zgodbe, ko so not, ali pa te vojne, pa tisto naštevanje kakšnih rodovnikov ali pa tak in tako dalje. Ampak sem brala, sem rekla, bože, mislim, čutila sem, da čeprav ne bom vsak stavek razumela, pa čeprav ne bom znala nič ponoviti, na pamet, bo vseeno nekaj v meni ostalo, In sem vztrajala. In ko sem prebrala prvič, potem drugič, drugo leto, tretje, ko sem prebrala 7. leto. In mi je pa tako domače postalo, pravzaprav sem videla, da so v Svetem pismu zapisane vse možne dogodki, pa izkušnje, pa peripetije, ki se lahko človeku zgodijo, in kako so jih reševali, ne vedno najboljša, In sem nekako potem nekje skozi to branje razumela, kakšna je Božja logika, kako Bog deluje, kaj so njegove vrednote, prioritete, in nekako sem potem nekako razumela, tako v celoti, kako Bog gleda na življenje, in kaj je njemu pomembno. Tako da sem v bistvu hvaležna. Potem po operaciji pa nisem mogla pisati. Po desni strani mi je malo, to je bila le operacija na možganih, in desna stran mi je malo slabša bila, ampak ne tako posebej, sem jo hitro rehabilitirala, Ampak ja, svinčnik pa ni šel, me ni ubogal. In ko sem pač kasneje, ampak nisem se nekaj sekirala zaradi tega, sem rekla, saj bo že itak lahko tipkam, No, in potem ko sem pa videla, da mi že gre malo pisanje, sem pa rekla, vedno sem si želela Markov evangelij prepisati, Sem rekla, pa bom pa zdaj probala kako za terapijo, prepisovati to. In sem začela prepisovati. Ja, in pol, ko sem prepisala Markov evangelij, je šlo pa to naprej. Sem skakala iz knjige na knjigo, ne po vrsti, pač ker nisem nikoli vedela, a bom vztrajala, ali bom lahko pisala, ker ene pol ure na dan sem to lahko delala, pol pa nisem več mogla, Itak, potem se mi že malo kite vnele. Ja, in potem sem se še naučila vmes kaligrafijo, ker sem pač slišala, da je to zelo dobro za možgane. In pol, ko sem končala, ko sem prepisala celo Novo zavezo, pa seveda liste sem sproti kupovala, ker nisem vedela, koliko časa bom pisala, da ne bi mi pol stali prazni listi. No, v glavnem, ko sem prepisala zadnjo knjigo iz Nove zaveze, sem šla v trgovino, da kupim še nekaj listov, pa jih ni bilo več. In to mi je potem jasen znak, da lahko zaključim s tem. No, pa sem pa razmišljala, kaj učim pa zdaj, In ker sem se v tistem malo prej učila kaligrafije, sem pa rekla, bom pa še Markov evangelij prepisala s kaligrafsko pisavo. No, pa ko je bilo to tudi, sem si pa želela, kako bi se Markov evangelij še naučila na pamet, In potem se učim. Na koncu bi bila samo ena zmešnjava v glavi, nisem vedela, kjer je odlomek, je v katerem poglavju, in vse sem pomešala. In sem pol tako iskala, kako bi se zapomnila, v katerem poglavju je kakšen odlomek in tako dalje. In sem iskala in sem našla eno knjigo Nika Škrleca, Pozabi vse, kar veš o spominu. In tam not je tudi opisana veliko tehnik za spomin. In mi je ena res bila tako
fascinantna in sem potem zgradila to palačo spomina, tako da sem se v pol 2 dneh naučila, kje je kakšen odlomek, v katerem delu Markovega evangelija in tako dalje. Tako da sem bila tako srečna, tako navdušena pol nad tem, ne. Zdaj se veliko lažje učim tudi sam odlomek besedilo, ne, ker vem, kje je pa kako, kje je umeščena, ne, v knjigi. A sicer pa znate zrecitirati Markovo evangelijo od začetka do konca? Ne še. Aha. En par odlomkov vem, Aha. ampak ja. Mogoče en odlomek, recimo Petrova izpoved vere. Nato je šel Jezus v vasi Cezareje Filipove. Sproti je spraševal učence, kaj ljudje pravijo o njem, kdo je. Odgovorili so mu: Janez Krstnik, drugi Elija, spet drugi, eden izmed prerokov. Jezus jih je vprašal in rekel: Kaj pa vi pravite, kdo sem? Odgovoril je Peter in rekel: Ti si Mesija. Strogo jim je prepovedal, da bi to komu povedali. To je ta odlomek iz Markovega evangelija 8:27 do 30. Torej, Marko vam je, predvidevam, najljubši. Ja, očitno mogoče zato, ker je najkrajši, ampak sem ga obdelala že z vseh strani. Pa tako ena baza, tako ena pripoved o Jezusu, a ne, ko predstavi Jezusov lik kot taka, ne, najbolj recimo. Ker pri Mateju je že več recimo Stare zaveze, no, da ne, pri Luku je nekako bolj v ospredju tudi, ne, ubogi pa obrobni skupine, a ne. To pa nekako sem tudi brala pri kakšnih eksegetih, a ne, da je Marko najbolj opisuje Jezusa kot takega, ne. Pa njegovo izražanje, pa čustvovanje, ja, tako. Drugače pa v bistvu jaz vsako ukvarjanje s Svetim pismom dojemam kot molitev. Recimo, če sem prepisovala, če sem se učila, če sem brala, če sem meditirala ali pa če sem delala kakšne kvize svetopisemske, ne, ali pa magar šivala tele ovitke. To se mi je zdelo, da sem zmeraj bila tako povezana z Bogom v tistem času, ne, ko sem se s tem ukvarjala. Ja, ne pravijo zaman, da je Sveto pismo knjiga vseh knjig. Ja. Res, že to, a ne, recimo, zdaj sicer imam zdaj na telefonu, a ne, tale YouVersion, se zelo ukvarjam s tem, a ne, ampak prej sem pa vedno imela na hrbtniku Sveto pismo. Kamorkoli se šla, tudi ko sem šla na Triglav, je bilo z mano gor, ali pa na vseh vrhovih, a ne, je bilo z mano Sveto pismo. Ampak kjer kamorkoli sem šla, vedno je bil na hrbtniku. Tako da, ja. Želela sem vas vprašati, kdaj najbolj intenzivno občutite Božjo bližino. Bi bil morda že to lahko odgovor, ko je Sveto pismo z vami? Ja, to vsekakor. V času, oziroma jaz sem se velikrat spraševala in nekako iskala odgovore na to, kar je apostol Pavel zapisal, da ne prenehoma molimo. In sem se pravzaprav skozi spraševala, kaj to pomeni. In se spomnim enega dogodka, že veliko let nazaj. 6 zjutraj smo imeli molitev hvalnic in jaz se spomnim, da sem tisti dan prišla, ne vem, 10 minut prej mogoče, in sem tam pokleknila v klop in sem se začela tako klepetati z Jezusom, ne, čistko po domači. Pa zvonira ura 6, zdaj pa pravi: Jezus, oprosti, zdaj moram pa iti molit. In pa sem se sama sebi smejala, kaj pa je pravzaprav molitev, a ne. In pol v tem času, zdaj, ko sem bila bolna, ko v bistvu nisem bila niti sposobna tele prav formalne molitve, a ne, sem skozi imela občutek, da je vse, kar naredim, molitev. Da je tudi dihanje je molitev, a ne, in vse v tem času bolezni se mi zdi, da sem bila res tako povezana z Bogom, a ne. Recimo, ko smo bili v sobi, a ne, jaz nisem prenesla, da bi bila televizija odprta, ne. Sem se stran obrnila pa dala v neki ušesa, ne. Ampak jaz sem bila čisto v svojemu svetu s svojim Bogom. In res je bilo to
nekaj neverjetnega. Ne. In pol, ko sem tukaj prišla k sebi, ko sem že začela tudi kaj delati ali pa to, sem se prav malo težko nekje spet privadila nazaj na to, da ne moreš biti skozi tako z Bogom. Ampak recimo jaz sem se spraševala, a je ni molitev tudi to, da z veseljem nekaj narediš, da si tisto vržena, da splaniraš, da si fokusiran na tisto, da narediš z veseljem in gorečnostjo in če še to v korist drugim, potem pa sploh. In mislim, da je tudi to molitev. No? Mislim, mogoče tudi to, kar zdaj tu počneva. Mogoče tudi to molitev. Ja, po tej definiciji, ki ste jo navedli, zagotovo je. Ja. Tako. Sestra Metka Tušar, vesela sem, da ste se odzvali povabilu, prišli v studio Radia Ognjišče in z nami delili svoje misli. In za konec še vprašanje, s kakšnimi željami se zazirate v letošnjo pomlad? Ja, najprej imam pred sabo moje birmanke, ki jim želim, da bi bile srečne v življenju. In upam, da sem jih vsaj malo okužila z virusom Svetega pisma. To jim bo v življenju kar lahko večkrat pomagalo. Ja, vsem ostalim pa pravim, ne bojte se, varite zaupanje v Boga, v prepričanju, da pravzaprav preizkušnje, ki jim lahko rečemo tudi trpljenje, prinašajo v prvi vrsti blagoslov. Res. To sem jaz sama doživela in globoko verjamem v to in me ni strah ničesar več. No, s to mislijo bomo zaključili najin današnji pogovor. Prav lepa hvala še enkrat, da ste prišli, da pričujete vašo vero, vaše zaupanje v Boga. Želim vam vse dobro, se veselimo naslednje knjige, torej spomine na bolezen. Veseli bomo tudi kakšne pesmi in tudi fotografij, seveda. Vse dobro vam želim, sestra Metka Tušar. Hvala, ker ste bili naša gostja. Ja, hvala vam za povabilo. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Obiščite našo spletno stran in poiščite še druge zanimive vsebine. Spoštovani poslušalci, drage poslušalke, v oddaji Naš gost smo gostili usmiljenko sestro Metko Tušar. Prav lepa hvala za vašo pozornost. Od vas se poslavljava tehnik Jakob Čuk, ki je poskrbel za tehnično izvedbo oddaje, in voditeljica Damjana Medved. Lepo se imejte in srečno. Naš gost.